Komu zrastejo oslovska ušesa? Na kmetiji je petelin vsako jutro vstajal prvi in s svojim kikirikanjem naznanil nov delovni dan. Noč je končana, spanec pregnan, začel se je nov deloven dan. Je kikirikal že na vse zgodaj. Kajti brez njegovega kikirikanja se kmet in živali zjutraj niso prebudili. Kupa je petelin odpel jutranjo budnico, so vstali in se po zajtrku odpravili na delo. Vsi, razen osla. Kajti oslu delo ni dišalo. A tudi brez osla je bilo na kmetiji vse delo pravočasno postorjeno. Nekega jutra, ko je petelin kikirikal še nekoliko bolj zgodaj, pa je kmetu vendarle uspelo tudi oslu naložiti delo. Zganjaš takšno trmo zaradi voza, polnega drv? Ga je vprašala goska, ko je videla, da se na vse pretege upiral kmetu, ki ga je skušal preči v voz. Za tako naporno delo se nisem dovolj naspal, je rekel goski. In temu je krivo petelinje kikirikanje. Je bil na petelina jezen osel. A z gosko ni utegnil klepetati, kajti kmet ga je pošteno švrtnil z bičem. Je glasno rigal, ko ga je kmet priganjal klanec. In ko se je na vrhu klanca rešil voza, ga je kmet nemudoma upregel v cizo in ga odpeljal na polje. Ko je bila ciza do vrha naložena z zeljem, je osel ni mogel povleči. Zato ga je kmet spet nekajkrat ošvrtnil z bičem. Jezno je rigal, potem pa cizo vendarle premaknil z mesta. In ko je odložil zelje, je moral še po seno. Nobenemu oslu delo ni v čast! Se je pritoževal osel, ko ga je kmet šele ob mraku izpregel. To se ne sme več zgoditi! Je sklenil in se takoj po prihodu v hlev začel pritoževati. Zaradi petelina in njegovega zgodnjega kikirikanja cele dneve garamo. Utišati bi ga morali, je predlagal. Petelin dobro upravlja svoje delo, mu je v imenu vseh živali rekel konj. No, zate pa tega ne bi mogli trditi. Osel je bil ob teh besedah užaljen. Se je bil, tako kot vsak pravi osel, le zvest svoji naravi. Zato je upal, da bo pregovoril vsaj gosi in pujsev svinjaku. Petelinovo kikirikanje nas res ne moti, so mu rekli gosi. Pujsom pa ni bilo mar ne za osla, ne za petelinovo kikirikanje. Tako oslu ni preostalo drugega, kot da se sam odpravi k kokošnjaku in tako se je zgodilo. Osel je utišal petelina. In še danes nihče ne ve, kako mu je to uspelo. A brez njegovega kikirikanja se kmet in živali zjutraj niso prebudili. Spali so in spali. Dneve in noči, tedne in mesece. In ko so se nekega dne končno prebudili, so opazili, da so jim med spanjem zrasla oslovska ušesa. Le z osnom se med spanjem ni zgodilo nič. Lekaj ne storimo? Lekaj? So se prestrašeno spraševali. Potem pa se jim je nekega dne vendar ne posvetilo. Kikirikanje gor ali dol. K delu se moramo vrniti, so sklenili. In na srečo so tako storili, sicer bi se vsi v osle spremenili.